EPALE je nacionalna podporna služba platforme EPALE. Skrbimo predvsem za vsebinski del platforme. Pripravljamo prevode aktualnih in relevantnih vsebin iz tujih jezikov v slovenski jezik. Skupaj s našim partnerjem v projektu, z Andragoškim centrom Slovenije, skrbimo za to, da so na platformi na voljo vedno najaktualnejše informacije z področja izobraževanja odraslih, tako na nacionalnem kot na evropskem nivoju. EPALE ponuja tudi veliko priložnosti za sodelovanje v programu Erasmus+. Na platformi lahko najdete rezultate preteklih že izvedenih projektov, ki so lahko relevantni za vaše delo, prav tako pa predstavlja učinkovito diseminacijsko orodje za predstavitev vaših rezultatov pridobljenih v okviru projektov Erasmus+. EPALE je elektronska platforma za izobraževanje odraslih v Evropi in onkraj. Združuje na 10.000 uporabnikov, in krepi predvsem občutek skupnosti. Vsaka dobra skupnost omogoča pridobivanje in uveljavljanje. In če govorimo o pridobivanju, mislim na pridobivanje informacij, strokovnega znanja, stikov, priložnosti za učenje, za sodelovanje v projektih in podobno. Če govorimo o uveljavljanju, imam v mislih to, da lahko pišem spletne dnevnike, sodelujem na konferencah, na izmenjavi strokovnih mnenj, lahko uveljavljam svoje mnenje. EPALE krepi pripadnost tej stanovski skupnosti, ampak zaradi svoje širine omogoča veliko več kot to. To pomeni, da če krepimo EPALE, krepimo izobraževanje odraslih in obratno. Torej, naj bo EPALE naš stalni sopotnik. Velikokrat svoj delovni dan pričnem s klikom na EPALE. Običajno se sprehodim čez celo platformo in si pogledam najnovejše novice. Tu najdem od krajših novic do poglobljenih prispevkov na določene tematike, predstavitev novih projektov, poročanje z dogodkov, rada si pa preberem tudi spletne dnevnike. EPALE je za nas res nepogrešljiv kanal za promocijo naših aktivnosti. Običajno objavljamo dogodke o projektih, pišemo dnevnike, odvisno od cilja, ki ga želimo doseči. Če želite tudi sami kaj objaviti, kliknete na Prispevajte in izberete, kakšen tip prispevka bi želeli objaviti. Ali je to kratka novica, ali je to poglobljen daljši prispevek, navdihujoča zgodba, dogodek. Če ne veste, kako bi objavili, vam ekipa Cmepiusa vedno priskoči na pomoč. Tukaj si lahko najdete veliko stvari zase. Predvsem lahko oblikujete svoj lastni prostor, svoj evropski Erasmus+ prostor, v katerem lahko skupaj s svojimi projektnimi partnerji razvijate nove projektne ideje, se med sabo družite, komentirate ostale članke in tako dalje. Uporabljamo tudi spletni podzavihek Učite se, ker nam EPALE platforma nudi številne brezplačne spletne tečaje, pri katerih se lahko razvijate na svojem strokovnem področju. Najdemo tudi ostale prosto dostopne učne vire in učne gradiva, ki jih lahko uporabimo v različnih izobraževalnih okoliščinah. V pomoč pri našem delu so nam tudi številni primeri dobrih praks v izobraževanju odraslih, ki so prav tako dostopni na platformi EPALE. Meni osebno rubrika Učite se predstavlja možnosti, da poiščem tista znanja, ki jih potrebujem za svoje delo. Če nas zanima podrobneje politika na področju izobraževanja odraslih v Evropi, dobimo tukaj celostni vpogled vanjo. Mi jo uporabljamo običajno, ko pišemo utemeljitve za nove prijave na razpise, saj so vsi ključni strateški dokumenti zbrani tukaj na enem mestu. EPALE platforma obstaja v 32 jezikih, ki se uporabljajo v Evropski uniji. Zato je dobro, da kdaj spremenite jezik in pogledate, kaj se dogaja tudi v drugih državah, ki vas zanimajo in kakšne so tam aktualne novice. Vse vas pozivam, da se nam pridružite na spletni platformi EPALE. Na ta način bomo lahko zgradili boljšo skupnost in se posvetili prihodnjim izzivom. Pridružite se nam, raziskujte, bodite odprti za nove priložnosti. Razvijajmo se skupaj z EPALE.